Tu je moj dom, tu sam doma. Trave. Kako spokojno morje spi. Dobrodošli na že drugem tovrstnem srečanju po našem potepu po čudoviti Istri. Danes jo bomo spoznavali tudi v drugih čarih, malo bolj mokrih in na ta način seveda tudi doživeli drugačne barve. Tako da mislim, da nas vremenske razmere ne bodo odvrnili od tega, da bomo prav tako se prijetno družili, okušali vse te dobrote, ki so nam jih naši gostitelji pripravili in pa seveda se vozili v odličnih avtomobilih, tako kot vedno. Tu je moj dom, tu sem doma. Upam, da tudi glede na vreme, kar ni pomembno, ne? Ker Toyota se ne ustraši vremena, tako so tudi mi, ne? In zato pričakujemo zelo pester dan. Kljub vremenu, ki nam je malo zagodno, ampak smo vsi polni energije in komaj čakamo, da gremo naprej, da gremo, da se malo s Toyotami, da gremo pač, da se peljemo po off-road in da gremo proba dobro oljčno olje in seveda tudi kakšen glaž, da spijemo, ne, kakšnega glaž domačega vina. Torej, to je drugo druženje in vsi smo dobre volje, tako da gremo naprej, ne, novim zmagam naproti. In zdaj prišel je dan, še za te in za me. To je najsevernejša točka na zemeljski obli, kjer še raste in uspeva kvalitetno oljka. Na teh geografskih širinah dosega izjemne kakovosti. Olje je zelo lahko, aromatično. Tu sem doma. Torej, kapljico na ust, na jezik. Čutimo malo grenkobe, ampak zdaj, ko boste pa požrli dol, mora tlele v grlu zapeč. Ker tukaj je nekoč rasla samo kanela in rubida in sedaj je na tem področju kultivirana krajina, ena lepa slika naše Istre, oljka in trta. To je zame najbolj kulturni pogled, ki lahko obstaja. Domače se tukaj reče, da se da umfilo doljo na konec. Vsaki hrani, ki dobi še svojo piko na i z oljem. Ja, druženje s prijatelji okrog avtocentra Jereb je seveda vedno prijetno in tukaj jaz nekako se vračam na to območje, na take dogodke zelo rad. Tudi v vlogi prijatelja Andreja, potem samega centra, ker je nekako povezan z mojim življenjem. Vendar sem tudi ambasador blagovne znamke, ki jo Andrej in njegova ekipa zastopa. Vsi ljubitelji ekstra deviškega oljčnega olja in dobrega vina ste vabljeni k nam na naše posestvo Terra Histra, kjer vam bomo z veseljem ponudili poizkušino, degustacijo in olje in vino in ne bo vam žal, da kaj boste odnesli seboj domov. Vodi me siva cesta v tuje kraje, kjer te ni. Že lansko leto smo se udeležili tega izleta in nam je bilo zelo lepo. Predvsem nam je bilo všeč, da spoznavamo istrske, malo bolj mogoče odročne, zakotne kraje, vinarje, za katere nekatere sploh nismo vedeli, da obstajajo.
Spoznali smo, da imamo v Istri čudovita vina, čudovito hrano, vse to smo vedeli že prej, no. Jaz sem z Istre doma, ampak vseeno, na kraju, kjer smo bili lani, pravzaprav sem bila prvič. Sama ideja i sam event mi se veoma sviđaju, a i mjesta kroz koje smo prošli. Ovaj dio, primorski dio Slovenije je stvarno, stvarno prekrasan i jako me dojmilo. Što vidim da su i ljudi jako vrijedni, vidim da se jako puno radi, da se jako puno radi na zemlji, da je sve obrađeno i to je u biti ono što me najviše dojmilo. Kao i ove vinske konobe, mislim, najmo nazvati vinske konobe, iako ja ne gustiram vino, ali stvarno je sve lijepo i jedan jako ugodno proveden dan. Naša posest obsega 40 hektarov, od katerega je 38 hektarov vinogradov, 2 hektara oljk. Pridelujemo rdeče in belo grozdje, predeluje rdeče sorte, Cabernet Sauvignon, Merlot, Refošk. Imamo tudi nekaj Cabernet Franca, od belih sort pa Malvazijo, Muškat, Sivi Pinot, Chardonnay, nekaj malega Sauvignona. Dobrodošli so vsi gostje, ki pridejo naključno na brič, ker jim rade volje, koliko nam čas dopušča, pokažemo klet. Pertanto sono qua in rappresentanza del GFI di Gorizia e non è la prima volta che mi presento con questi amici e devo ricordare la loro grande ospitalità. Questi qua sono dei non sono raduni, ci si ritrova e un ottimo connubio fra Toyota e le cantine di questo posto che sono sempre, come già detto, generose e direi che offrono tantissimo e forse sarebbe da sviluppare ancora negli anni successivi perché è una manifestazione che acquisisce tante persone e la conoscenza di tanti che non sono mai stati in questi posti. Ringrazio nuovamente. Jaz zdaj na kruh. Za olje, ki je za romo, ki bom tudi tle, ne? Malo na kruh pa en dan, tako da pojejo pa tartufe. Kasno, Megi, kasno! No in res mi ni žal, ko sem prišel. Res, da je bil zjutraj dež, zdaj malo lepš, ampak nič slabi, ali mogoče še celo bolj kot lansko leto. Ali pa mogoče za to bolj, ko se staramo, pa nam je vsaka nekaj novega, nekaj več pomen. Krasno druženje, ogromno znancov, prijateljev, sploh pa, kjer je bila družina, kjer smo res družinski prijatelji. Izredno sem vesel, da me je povabil, pa upam, da me bo tudi uklet. Recimo na posestvu Brič, kjer smo zdaj, še nisem bila nikoli. To je res neko čudovito posestvo. Poznamo njihova vina, ampak tega posestva pač še nismo videli. To je priložnost za druženje, za preživljanje lepih trenutkov. Ravno zdaj smo se pri mizi pogovarjali, kaj bi pa počeli na to deževno soboto, če bi bili doma. Verjetno bi spali in se vlekli po hiši. Skratka, namesto tega preživljamo res lepe ure skupaj z ljudmi, s katerimi se pravzaprav ne družimo vsak dan. Sicer pa moram reči, da organizacija takih dogodkov je sigurno pozitiven znak za lokalno skupnost, za turizem, za proizvajalce, tudi seveda teh dobrot, katerih smo tukaj priča. Tako da jaz samo lahko rečem, da je lahko vsakemu, ki se danes, kljub temu, da je mogoče malo slabše vreme, dogodka ni udeležil, mu je lahko pošteno žal.
dragi, mi kupiš tisto Toyota. Le, kako je lijepa. Draga moja, ti imaš auto. Ne moramo imati dva auta na dvorišči. Ne, le, kako je krasna. Po ceni, prostorna, sam uprla tudi kofano. Ja, vem, samo tašen auto. Ne, lejte, zdaj se vidi, da se pretvarja, zato ko misli, da bo nastopal, v resnici mi je že obljubil, samo ne mora kar takoj reči, ja, kako le, kako bi izgledalo, on je rekel, dej, ne, ona je rekla, dej Pepi, pahaj ima, da bo izgledalo, kot da se upiran, on je isti. Bem prav, ne, dve Toyote imamo že doma, bomo imeli pa še te tretjo.